Šušljalo se je, recimo, ne, v tistem času, da nekaj je. Ma niti najmanj, da so bili ljudje osveščeni o tem, nikakor. Jaz sem prišel 1966 v fabriku, se ni vedelo nič. Najbolj nesramno pa je to, ker so vedeli, niso hoteli povedati, kako je nevarno. Jaz sem rekel, da so z tiste doline, kjer se dela genocid. Kje je ta dolina? Ta dolina je Salonit, Anhovo, ob Soči, tovarna cementa. So novačili te delavce, ko se je začela razvijati tovarna, ne? So jim nudili tudi plače. Nismo imeli slabe, smo imeli dobre plače. Iz tistih okoliških krajev so hodili, tudi iz Tolminskega so jih vozili z avtobusom. Z Kambreškega, kar nad kanalom, bil avtobus, vsako jutro peljal te v službo in domov. Slaba zaščita. Maske pa sploh nismo niti uporabljali, ker nismo niti vedeli, da je tako nevarno. Če bi človek vedel, ne bi niti šel v tako tovarno delati, ne? Ni govora. En trak, če ga zausta, da nisem mogel govoriti, ma niti ga nisem imeli, ker če imaš tisto, ne moreš delati hitro, pa dihati. Torej, so bile zaščitne maske za nekatere, kaj pa zaščitne obleke? Kje pa? Tega pa nismo imeli. Tega ni bilo. To so taki drobni delci praha, ne. To se zdelo, prah je tudi doma včasih, ne. Steklena volna, ki je mikroskopske majhne iglice. In kadar pihneš, to leti vse v zrak. In se ti zapiči v neko tkivo. In kjer se zapiči, tam tli. Tisto udari po tolikih letih, začne tlet in pole nastane vnetje in pole... Se gnoji, name gnoji, pa spet se zdravi, pa spet gnoji in tako naprej, ne, in to je skozi leta, ne, se tam pač neko tkivo naredi, ne. So napisali, spremembe na plevri so takšne, katere bi lahko bile posledica izpostavljenosti azbestu. Bi lahko bile. Nobeden pa se ni upal napisati, da je od azbesta, ne. Vse druge je bilo krivo, samo azbest ne. To srcvenjarija je bila. Na delavski račun je bilo to. Jih je precej že pod zemljo, ne. Precej je sodelavcev mojih umrlo. In pošilji, eden drug smo pošilji v Tolmin, v Sežano, v Postojno, v Ljubljano in pa na Holnik. To je vse povezano. Delati stroške, a imeš ali nemaš, ker ve dobro, da imamo vsi azbestozo. Vse smo nam dali delo, da smo nam dali kruh. Sem rekel. Kruh so dali, se tudi jaz dajem kruh, pa dhani namažen strup, ista stvar smo kupili dhana. To je pa azbest po kruhi, ker niste povedali. Tako so bili azbesti tam pred oknem, je bilo naloženo, vse okrog fabrike zloženo. Otroci hodili se igrati popoldne, skrivati. Ni čuda azbest. Tiskrat ni nobeden govoril od azbesta. Se spomnim, in oni žaklji, v katerih je bil azbest. Tako kmetje so zbirali in so nosili domov. Zakaj shraniti not, ne?
Se spomnim, še jaz sem prinesel enkrat domov mami, ne. In sem rekel, tako pravijo, ja, miš ne gre zraven. Na to pa je rekel moj brat, pravi, mama, to vrži proč. Če ne gre miš poleg, nekaj ni vredi s tem. In se spomnim tega dne, ko sem šla na pregled k pulmologu in me je pustil čisto za, potem ko bi morala slike pa izvide dobiti, me je pustil čisto na koncu. Je rekel, v čakalnici, rekel, vi gospa, je rekel, boste pa malo počakala, ker vam je pa nekaj hujšega. In ko pridem na vrsto, me vpraša, če sem delala kdaj v Salonitu v Anhovu. In sem rekla, seveda sem delala, nekaj več kot 2 leti sem delala. A, to je, rekel. Kadar je začetek pa konec. Daj ji samo tablete proti bolečinam, da to umiri. Ne? Drugače pa zdravila ni. Se spomnim dobro, kaj mi je rekel. Je rekel, pravi, ja, to je začetek. Je rekel, moraš se zavedati tega, da se situacija nikoli ne bo izboljšala, lahko se samo poslabša. Kaj ne upoštevate to, kar smo mi zboleli, zdravi ljudje v Anhovi. Ker poleg se namesto držati za bolnika, se držali za Anhovo. Žalostno je glede tega, ker najslabši primeri, kdor je dobil raka na pljučih in on dobi 50 000 evrov odškodnine. Ker človek ima za umreti, lahko mu daje. Tako kot mene, zdaj, ko sem dobil nekaj. Žalostno je to, da se vse okoli tega hudičevega denarja vrti. To. In pa najbolj sramotno pa je to, da je človeško življenje vredno 50 000 evrov. To je zadosti povedano. Človek počasi umira, 50 000 evrov, da je prenes. Ja, ni še konca azbesta. Ne se rekli je čisto, samo ne gre potovč po hali ali pa kje, pri vrhi pa bojo videli, kako pride prah ven. V naši sosedki vidimo veliko streh še iz azbesta, iz tako imenovane salonitke, ne. Ogromno ljudi bo še zbolelo zaradi tega, ker to je vse onesnažena ta dolina. Teh neurjih, teh spremembah vremena in tako naprej se to lomi, gre po zraku, lahko vsakdo dobi. Se ni rabo noben delati v fabriki, da bi dobil azbestozo. Veter je odnesel na vse strani to. Na vse povsod. Povsod je to.